špila, vas, no se pa veš, kaj on ko tako ful rata, tak tisto hajmo. Ja, samo kaj ne, ga ti paziš, kaj te ti delaš, zelo. Kaj da jaz ne naredim, če je, kaj naj izskočim? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Prej ko začnemo z vlogom, da vam povem, 400 subscriberov včeraj, nori ste, 32 subscriberov, ja, like knopek za to ti video. Ali, evo, Liam, če je prižgal svečko, bomo kar začeli s tem. Evo, primi, primi, stani pa primi. Stani na stolček. Tak, tak. Evo. Bravo. Bravo. Vredi, je. Naj gori to, da svečka pustijo zdaj tako, da gori. Pa more goreti, veš. Tako da, zdaj moš pustiti, ne smeš pihat, veš. Moš pustiti, da gori. Jej! Vejte, kak lepo gori. Superca! Zdaj še pa hitro en zajtrk udarimo, pa gremo naprej z našim dnevom. Jej, kaj smo pa danes začeli, še pa ne vemo. Kaj je tvoj bratec? Si se šel ajat k njemu? Ga imaš ful rad, jel? Jutro ga pocarta. Čisto vsako jutro pride ga pa ga pocarta. Ja, takega lepega prednjega fanteka imamo mi. To je naši fantek. Jaz pa moram zdaj iti počasi v brit, ker poglejte, kako brado že imam. To niso več ruse, to je že brada. In si že v komentarjah vsi pišejo, Kristjan, nekam si šruki tule v faci, nekaj ti ven raste. Jaz grem zdaj po tuš, pa si ta odl fliknet. Oh my god, poglejte, pravi dojenček sem zdaj. Brez rus, brez lasov, samo v barvi pa tripalnice. Liam, lej. Že se postavim zravno Liama, če še Liam bi bil brez las, bi tak bila ista. Traktor imaš. Lejte, kaj igracije Liama rasu. Katastrofa. Starši, ko imate otroke, ko imajo Lego kocke, vejte, kakva bolečina je, ko stopiš na Lego kocku, kar tak mimo grede. Kake pene imamo mi. Pogruntali ste v vzadji, ste videli uro, da stoji skos pri miri. To res, ta boljši fen, ugotovite, da dejansko ura nam stoji. Ni baterije nad zebom, pa te menjo. Točno, ura je pravilno. Ja, Lukaš. Ko pa naši Lukaš joka? Kaj jokaš? Naši mali ježušček pod jaslicami, jel? Ja, naši, lejte kaki pridni, lejte kaki lepi, ja. Lepi mali fandek, star je komaj 2 meseca, ja, kaj? Kaj bi ti naredil? Carta bi Lukasa. Jo, te pa hitro počarta, tako, gledaj, kak še kremži. Ja, tu jaz. Te pa hitro ti, hitro cartaj ga. Gremo zdaj mi malo jest, ker je že čas za kosilo, tak da Kiki Family ima pa za vas eno nagradno igro. Pice so okusne. V čem se gre tudi nagradna igra? Za 30 tisoč naročnikov, ko vas je, oh my god, mi smo dosegli 30 tisoč naročnikov, kaj ste, ja, normalni. Ful, hvala vam za svo podporo, ki ste nam jo dali. Tako sem že rekel na začetku vloga, 400 subscriberov, 400 naročnikov v enem dnevu, ne normalna številka. Zato smo za vas pripravili en kviz. Na Instagrami Kristjan Grill in na Juji Rauš. Followajte, tam bo potekala nagradna igra oziroma kviz za naše najjače fene, za 30 tisoč naročnikov. Odgovoriti bote mogli na vsa vprašanja iz naših prejšnjih videov, torej odkaz smo začeli nalagati naše videje do sedaj. Tisti, ko bo prvi odgovoril pravilno na vsa vprašanja, dobi nagrado, šalčko in majco. To se pa splača. Tak da hitro idite odgovarjati na vprašanja zajle na Instagram, ker je Žegor vprašalnik in da vidimo najboljši in najhitrejši zmaga. In nagrajenca objavimo čez 2 dni v naslednjem vlogi. Hello! Torej, mi dva z Liamom pa z Lukasom smo zdaj sami tule v dnevni. Z Liamom se igramo s kockami. In mami je prišla do ene ful dobre ideje za prank spet. In sicer malo bomo Matija pranknali, da je Liam Lego kocko, vidite jih tam zadaj,
da je Liam Lego kocko vrgo v televizijo in zlomo ekran. Kristjan je tak občutljiv, glede totih stvari, telefonov, televizije, pa tega, da po moje bo popizdo. Po moje, da nas bo vse ocelil zdaj. Probajmo pa, da vidimo, kako bo on reagiral. Je pa drugače v sobi, tak da ima slušalke gor, neki video edita, tak da me sploh ne sliši, sploh ne pričakuje. In upajmo, da mi je rata. Ne, Liamček, boš ti pomagal? Ja. Ja, boš ti kocko vrgo, kao da si televizijo zlomo. Uma Atja nahecala? Ja. Hm? Ja. Evo te pa zdaj mi to kar zrihtajmo, bom jaz tole lepo povedla not, pa bo. Evo takle zdaj to zgleda, zdaj bomo pa mi enega izbrali, enega ko ful, tak bo najbolj realistično zgleda. Liamček, kjer ga bomo izbrala? Kjer ga bomo izbrala? Toto. Totega bomo, ne? Totega bomo, ja, totega bomo. Superca. O, superca, še tako se malo slika premika, pa še malo je tak zvokeca zraven, tak da je res realistična, tak da... Zdaj pa da vidimo, kako bo zdaj on to zreagiral. Superca, zdaj bomo pa samo še eno kocko vrgli po tleh, tak da bo malo zružilo, tak da bo čim bolj realistično, da bo prletal gledat, kaj se zdaj dogaja, ne gremo. Kristjan! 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 Kaj je? Lija mi je vrtala tudi lego kocko, da mu se špilala. Kaj si normalna? Kaj je ti to naredil? Ja, not me je zletela kocka. Kaj vidiš, sta normalna malo, kaj viš koliko tudi televizija pride? Mare, pa če še niti zavarovano, nimamo, kaj pa pred zavarovanic, kak ne zdaj naredimo? Špilala smo se, pa veš, kaj on to tako fulorata, tako so hajno. Ja, samo kaj ne, ga ti paziš, kaj te ti dela, zavno? Kaj pa jaz zdaj naredim, če je, kaj naj skoči pred kocko, pa jo lovim luftje? Ja, kaj ma pa zametat? Ja, izvedi se z njim, kaj ma zametat, otrok! S teboj se on zmejno! Če je otrok! Kaj ti pričakuješ od dvoletnega otroka, ko se špila? A veš kaj, dva ta už delo, ti ne zdaj dobimo tako, jer naredno mejamo televizijo, te bomo pač brez. Ja, te bomo pa kaj daj, kaj smo progledali, ne? Eeeeoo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 
crknem vse. Dejansko! Dejansko! Jaz sem tako not padla. Dejansko! Zdaj te pa je že malo strah lata, aha. Kaj se snema na to? Ja, tam ja imaš telefon. Uuuu, to je še drugi prank, ko me je dobila. Oho, boys! Kasia Mor! Jaz sem zdaj bil čist fertik, hvala Bogu, da se je reklama začela spodaj predvajati. Jaz sem tako not zdaj v igro padla, da dobesedno pač... Oooo, kot da se je res zgodilo. Tako drago televizijo, fuck, da bi jo res zlamo, Kasia Mor. Še je, ja, tako prestrašeno gledal, ko ni bilo, kaj je zaredno. Bogi, Liam. Se nisi bil ti kriv, pa vse v bistvu bi bila mami kriva, če bi res bil to, ne? Mami, pač mora paziti, če se igra ta skočka, jaz ga njega smeš metati, ne, v televizijo, ampak dobro, je. Oooo, to ne je bilo zdaj katastrofalno. Kjer je pa zunaj danes taki brezvezni dan, da bomo mi lepo danes naredili si notri v hiši trdnjavo. Za našega malega Liama. Bomo naredili trdnjavo? Ja, šotor v hiši. Kot so prek pa, koj treba pa tak, da bo lepo trdnjavica pa malo lučke moram dali, da bo prav. Ja, Liam, pa se bomo notri igrali. Lahko, da pre. Zdaj si posnel to? Ja. Malo šlo plah, te bomo rabili. Je pokopalo. Ja, ti opa bum. In naša trdnjava je dokončana, poglejte jo. Welcome to our crib. Ja, pokaži. Tak, Liam, prižgi lučko, prižgi lučko, pokaži, kako prižgeš lučko. Wow, poglejte, kak je to zdaj svetlo tu notri.
Vsi smo tu notri, jel? Ja, zdaj smo pa igrali. Da. Ja. Kako smo mi to lepo zrihtali. Lej, Liam, še svoj stolček. Imaš sedi se na stolčeka? Liam. Čiča na svojem stolčeki, ne? Ja. Tvoj prestol, zato notri, ali? Ja. Medvedji prestol. Zdaj, mami povedala eno zgodbico za lahko noč. Eno grozno. Ja. Živela rdeča kapica, pa je srečala volkeca, pa je pretepla volkeca. Pa je zmagala rdeča kapica. Jej! Jej! Zelo lepa trdnjavica. Zdaj me pa mene nekaj zanima. Koliko od vas, ko ste bili otroci, če ste delali take trdnjave, ko ste bili mali, ste si naredili v dnevni ali pa v sobi kako trdnjavico, pa ste se notri igrali, jaz sem se. Jaz pa moj brat smo to non-stop delala, jogija pravračala, se skrivala, ki je bilo možno, pa delala šotore. Po hiši seveda. Hvala, da ste gledali današnji vlog, naročite se na naši kanal, če ste prišli do 7.5, moraš biti naročen, če še nisi. Kaj delaš, hitro pritisni subscribe knofek tule spodaj, naroči se na naši kanal in vidimo se kmalo v naslednjem videu. Tako sem rekel, v naslednjem videu razglasimo zmagovalca našega kviza. Do takrat pa Kiki Family Osmarat, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.